PUP TV. Popolnoma uravnotežen program. Je tako? Smo pač naredili stranko. Ker je politična kultura v Sloveniji zdaj taka, da se naveka dopija, kdo plača. Pri nas je sistem jasen. Mi pijemo, vi plačate. Ja. Vinska stranka Slovenije je najbolj naravna izbira za vsakega Slovenca. Ma smo aktualni, ker smo vedno na tekočem. Smo lokalni, ker naše predstavnike najdete dobesedno v vsakem lokalu. Ma še crko pa pošto nimata toliko izpostav, ki jih imamo mi. Ja. Smo odprti za sodelovanje z drugimi, ker naša volilna baza, tako kot naše vino, nikoli ne presega 15%. In smo najbolj pošteni, ker v vinu je resnica. Kar se pravi, da je v meni ta moment nema liter pa pol resnice. Ma kateri politik lahko to še reče? Nekateri nam očitajo, da smo pijanci, da nimamo realne slike. Mi imamo najmanj dve realne slike najkrat. A ti politologi pa ekonomisti, ki so zdaj pa kaj, oni pa imajo realno sliko. Ma te sedijo pa porabijo 3-4 mesece, da ti spremajo en proračun. Vam jaz nekaj povem. Mi imamo v svetovalnem odboru tudi vinogradnike. In oni pravijo, da je država kot vinograd. Ja, če kak problem, ma samo režeš. Vem, zveni kruto, a tako je. Narod je ko gruzdje. Ja, ga je treba stisniti, če hočete z njega kaj dobrega rata. Ja. Ampak drugače, smo prijazni. Smo tudi kronični optimisti. Naš kozarec ni napol poln, ampak vedno čisto poln. Ja. Smo športno orientirani. Jaz vsak dan iz gostilne domov naredim 10,000 korakov. Ma gostilna je sicer takoj za vogalom od mojega doma, ampak jaz jih vsem toliko naredim. Ja. Mi pa vemo, kot je. Natočimo se čistega vina. Ja, pa potem še malo, pa še malo, pa še malo, pa še malo. Tako, ja. Imamo svoje načela. Ja. Ne maramo korupcije, diskriminacije in peronospore. Tu ni debate. Konec. Amen. Smo pa tudi tolerantni. Ja. Če vam vino ne paše, ma ne rabite piti vina. Ma narodite špricer, kad mišta, pa cviče, pa karkoli kdo želimo, je demokracija. Smo inkluzivni. Mi ne delimo na rdeče in belo, oboje je vino, zgodovinsko-politično. Mi zagovarjamo roze opcijo. Politiki leve in desne bojo pod našo pravo končno združeni na isti strani, ker bomo imeli seje za šankom in nimaš druge, kot da sediš na isti strani. Ko bomo mi na oblasti, ne bo protestov. Ma kako boš hodil na proteste, če hodat ne moreš? Da smo si na jasnem, ma mi ne spodbujamo alkoholizma, ampak samo izražamo močen dvom v treznost. Ja, pa kdo se je pa trezno še kaj zmenil? Pa katera velika zgodba tega sveta se je začela z besedami? In potem, ko so spili vsak liter radenske, so se pa zmenili, da bodo zgradili piramide. Ma, močno dvomim. Posledično bomo ukinili v državni vozni park. Ja, ni več limuzin, vsi se bomo vozili s taksi, služben avto parkira, taksi profitira. Ja, biznis za vse varno na cesti. Šolstvo. Literatura lahko ostane, ker ima liter noter. Vse ostalo brišemo in se učimo samo osnov someljejstva in enologije. Matematika, ukinemo lihe številke, bomo imeli samo sode. In to hrastove. Imamo še dosti planov, ampak sem jih zdaj imel na pratičku napisane, pa jih ne vem, kaj sem to dal, mi je kaj klinarca odnesla, nič hodila, grem nazaj notar, v BF imam itak na drugem pratičku še. 5-letni plan, pa davčno reforma napisano, tako da. Dobro, volite vinsko stranko Slovenije, mi vas ne bomo peljali ženih čez vodo. Se vidimo. Ej, pst. Če si subskrajban, si varen pred 5G. Res? Sam računalnik moš pol s kisom polit, ja, ko pogledaš, pa vse kul, cool. Ni frke.